Takole v naslednjem primeru. Imamo pa malo daljši primer. In sicer treba je poiskati tule skupni imenovalec. Da bi lahko poiskali skupni imenovalec, je treba vse imenovalce razširiti na razstaviti na linearne člene. Zdaj tale x na kvadrat minus 1 lahko razstavimo x minus 1, x plus 1. Če še ne znate, si pogledajte prejšnje videe. Plus ta dva pa preprosto prepišemo, ker se ne data razstaviti. Tako. Zdaj pa, da določimo skupni imenovalec, če pogledamo, tale ima 2 linearna člena, ta se že skriva v tem in ta se tudi skriva v tem. Zdaj bom jaz tole dala vse, že na eno veliko skupno ulomkovo črto, kjer bom napisala tale skupni imenovalec. Tale del je v našem skupnem imenovalcu, tale del je v našem skupnem imenovalcu, zato ta del preprosto prepišem. Zdaj pa, x plus 1 imamo, zato moramo tu pomnožiti z x minus 1. Če pomnožimo na spodnjem delu, pa moramo pomnožiti tudi v zgornjem. Pa napišemo zdaj to. 3 krat pa še ta zadnjega, tukaj da moramo pomnožiti z x plus 1 in tudi v števcu. Pa dajmo še v spodje. Tako, zdaj pa vse, kar nam še preostane je, da poračunamo števec. Tele črte niso najbolj ravne, se opravičujem. Ampak mi ne gre najbolj šteti črte. Zdaj pa x minus 2 pustimo tako, kot je. Potem pa plus, tu odpravimo oklepaje, je to 3x minus 3, pa minus 5x minus 5. Člene iste vrste združimo, se pravi x plus 3x je 4x, minus 5x je minus x, pa tule še imamo številke. Zdaj minus 2 pa minus 3 je minus 5, pa še minus 5 je minus 10, ulomljeno z x minus 1, x plus 1. Zdaj, veste, nekateri še malo tole dodajo, kar se mene tiče na izpitu, je tole dovolj ustrezen in poenostavljen izraz. Lahko pa tu še izpostavite minus x plus 10. Zdaj pa, če bi tukaj pa v kakem postopku še pa odpravilo oklepaje, bi dobili x na kvadrat minus 1, mi pa lahko zapišemo kar z oklepaji. Iz enega razloga puščamo oklepaje, namreč, če bi se zgoraj tukaj pojavil isti izraz, bi se lahko v imenovalcu in števcu ta izraz krajšal, pa bi imeli še bolj enostaven način. Takole, zdaj pa množenje in deljenje. Zdaj, če se spomnite malo, kako gre števili, tule imamo zdaj 2 pa 4, lahko pokrajšamo, nam ostane tu 2. Potem pa pri množenju, ker pomnožimo števec z števcem, se pravi 1 krat 5 bo 5, in pa imenovalec z imenovalcem, kar bo 2 krat 3 je 6. No, tu poteka z x pa z y in podobno, vendar kaj moramo paziti je, da izraze, ki še niso razstavljeni, tako kot v tem primeru, tale drugi naš ulomek, najprej razstavimo. Zato bomo prvi ulomek prepisali, v drugem pa bomo vse to razstavili. In sicer imamo zdaj x na kvadrat minus 4, kar bomo zdaj razstavili tako, da bomo dali na 2 oklepaja, to je razlika kvadratov, x minus 2, x plus 2. Spodnji pa, če se spomnite, je pa 3 členik,
tri členike razstavljamo po Vietovem pravilu. Če ne si pogledajte pač za nazaj to. 2 je 2 krat 1 in se pravi 2 pa 1 bosta v redu številke. Moramo dobiti pa -3, zato bo -2 in -3. No, ker je tale krat med obema ulomkoma, to pomeni, da je tudi tukaj zgoraj krat med števcema in spodaj med imenovalcema. Zato lahko pokrajšamo izraze, ki so enaki v števcu in imenovalcu. Naprimer, tegale, pa tegale, pa tegale, pa tegale in gleda zlomka še tegale in tegale. Kaj smo pa rekli, če pokrajšamo vse? Kaj ostane? Ja, v števcu ostane 1, v imenovalcu ostane 1 in tako je skupaj rezultat 1 cela. No, ta se pa je poenostavil, ne? Kaj je pa z deljenjem? Ja, deljenje smo pa rekli, to je pa množenje z obratno vrednostjo. To pomeni, prvega prepišemo, drugega pa obrnemo, je potem to x na kvadrat, a na kvadrat. Spet vidimo, da so v števcu in imenovalcu podobne črke, spremenljivke, zato lahko pokrajšamo. Kaj lahko pokrajšamo? Pokrajšamo lahko x pa tale kvadrat, pa a pa tale kvadrat. In zato je v števcu ostal bx, v imenovalcu pa ya oziroma ay. Še malo po besedi složimo, ne? Ni pa to nič narobe, če bi bilo to obrnjeno, ne? Tako. Pravi, zdaj neka bistvena razlika med seštevanjem odštevanjem in množenjem in deljenjem je ta, da pri seštevanju in odštevanju rabimo skupni imenovalec, pa mogoče malo težje tudi dobimo. Pri množenju in deljenju je pa zelo dobro, da pokrajšamo stvari, ki so nam dane.